Lepo pozdravljeni in dobrodošli že v kar peti epizodi Music Mag z gosti, kjer gostimo najbolj imenitne glasbenike iz naše dežele, Slovenije. Tokrat mi je v izjemno čast, da lahko gostimo glasbenika takega kalibra. Z nami je verjetno eden najbolj prepoznavnih kitaristov, kitarskih učiteljev, producentov, aranžerov in tudi ljubitelj dronov, Primož Grašič. Pozdravljen. Pozdravljeni vsi. Hvala, ker me gostite v oddaji, ampak gostim tudi jaz vas, ker ste prišli k meni v studio, tako da je to ljubezen vzajemna. Tako, definitivno je potrebno omeniti, da nas je, še pred tem povem, da smo se zmenila, da te lahko tikam, ne? Ne, da me lahko, da me moraš tikati, ker jaz imam ponavad kot tist, ki se zmot, pa me vika, me pele na pijačo. Velja. Zelo lepo nas je Primož sprejel v bistvu v njegov studio in praktično sam ga je tudi zrisal, ne? Ja, jaz se rad malo ukvarjam z gradbeništvom in pač prostor je bil na voljo, pa se imaš te programe računalniške, jaz sem kar malo tudi računalniški frik, po izobrazbi sem namreč računalniški programer, ne, ampak to še leta nazaj iz gimnazije, takrat še ni bilo sploh Windowsov, ampak se rad s tem ukvarjam in ko imaš vse te programe, sem si fino sam zrisal tole, pa smo pa tudi naredili skupnimi močmi. Odlično. Definitivno zelo prijeten prostor in verjetno tudi, mislim, definitivno tudi zelo uporaben prostor, ne? Ja, prostor je zelo uporaben, v bistvu kle preživim večino svojega časa, kadar sem doma, seveda, ker aranžiram za orkestre ali pa za koga, pa snemam veliko, pa tudi tukaj vežbam, pa tukaj sem tudi učil pred korono, zdaj bom spet. Tako da je v bistvu to moja ena taka dnevna soba. Odlično. Ok, glej, pa probajmo mogoče začeti, tako kot se v bistvu nekako je želja začeti vsak intervju, se pravi, če začnemo tam, kjer se vse začne, se pravi, si kitarist, ampak na neki točki je tale iskrica mogla zažaret, kak se je to v bistvu sploh zgodilo, da si rekel, zdaj pa, ne vem, to je to, kar bom počel v življenju. Glede na to, da sem iz glasbene familije, namreč moja dva strica sta oba bila člana orkestra Jožeta Privška, se pravi se zdajšnjega big benda. Oče je pel, mama je klavir igrala tudi po mamini strani, njena teta je bila vrhunska pianistka in tudi njen stric je bil učitelj klavirja na Dunaju, tudi pianist. Tako da enostavno jaz mislim, da to ni mogel iti mem mene. Že od vsega začetka sem imel strašno rad glasbo. Še, ker sem bil mulc, sem poslušal Abba, Boni, MT, pač to so bili tisti hiti našega časa. Ne. In potem sem pol tudi veliko stvari poslušal, ki so imele uvod narejen s kitaro, ali pa ki je bila kitara to v spredju, ampak jaz takrat ne veš, kakšen inštrument je to. Ne. In to me je zmeraj vlekel, tiste uvode sem si rolal še pa še. Sicer sem se pol prijavil v glasbeno šolo za klarinet, namreč moj brat Grega je takrat že igral blok flauto in pol sem se še jaz malo se sitil s tisto flauto, pol sem rekel na klarinet, ampak sem se v momentu premislil, tako da nisem niti do klarineta prišel. Pa se pa začel. Kitara, sam to, seveda rock, ne, to so tisti časi, ne vem, Dire Straitsov, Deep Purpleov, Pink Floydov, Santane, to sem vse sola, sem znal na pamet, še danes jih znam nekatera. Tako da se mi zdi, da je to šlo v ta pravo smer. Naredili smo en ansambl, Apokalipsa smo se imenovali in smo igrali klele okol po velik po Gorenjskem, pa tudi na morju, pa to. Tako da sem se že takrat začel kar orenk ukvarjati z glasbo, pa je pa to šlo sam še naprej. Se pravi, bi v bistvu rekel, da ti je bila glasba položena v zipko, po drugi strani pa si prvi kitarist potem v družini, ali je še kdo drugi igral kitara? Ne, zaenkrat sem prvi in edini,
ker mislim, da je čist dober, ker ostali člani družine so normalni. Je pa tako, ja, sin je naredil nižjo glasbeno s kitare, ampak še to bolj tako na željo mame. Aha, ok. Pa, ne vem, se mi zdi, da mam sicer zdaj glasbenika zgleda, da bo profesionalc in sicer enega od sinov, najmlajšega Tijana, ki je na bobnih in tudi zdaj zaključuje srednjo glasbeno. Tako da je malo šlo naprej, tudi hči Janina je zelo dobra pianistka bila, oziroma se je zdaj pač posvetila medicini. Tako da z ženo Natašo imamo kar srečo, da je samo en glasbenik od petih otrok. Dobro, ampak definitivno tradicija se nekako bo verjetno nadaljevala. Ne? Rekel si, se pravi, da si začel potem v glasbeni šoli z kitaro. S kolikim leti si pol v bistvu začel šolsko pot? Nisem bil prav zgodan. Mislim, da sem mogel biti tam star enih 10 let, po moje. A ne, ampak vse teh glasbenih šolah se začne po eno struno en mesec, pa eno struno drug mesec, ker še recimo danes mislim, da je to pač neka napaka oziroma ubijanje volje par otroku, ki bi rad igral kitaro, ne zaradi neke klasike, pa delač od tega, da bi jaz kaj imel proti klasike. Tudi sam sem mogel, pol, ko sem bil na Celovcu, tudi delati spiti iz klasike in je to zelo fajn glasba. Ampak sem pa pripričan, da velik otrok, ki pride v glasbeno šolo, bi rad igral kitaro zaradi Sleša, pa zaradi, ne vem, Joža Potrebuješa, Čukov, ne vem, Krkol, da jih to bolj uleče, kot pa, ne vem, nek andante ali pa nekaj, kar je treba. In se mi zdi, da bi to mogli že pri nas tudi v šolah rešiti takoj, da bi mogli malo zravndati, pač učitelji bi mogli biti na to pripravljen. In tudi jaz sem tako začel, ne? S tem pesencem Tomaž Šegula, ena mladi kitarist, dva mladi kitarist, tri in tako naprej, ampak me je zelo vlekel v pop in vse, tako da tiste akorde pa vse tiste stvari, ki sem jih prej naštel, sem sam uničil očetov ene dva kasetarja. Super. Se pravi, bi v bistvu rekel na nek način, da te je kljub temu, da te je mogoče tvoja začetna pot v glasbeni šoli malenkost, mogoče bila, kak bi rekel, grenka zaradi tega, kar si se moral učiti na klasično, te pa vseeno gnalo dalje samo iniciativnost praktično. No? Se pravi, si verjetno, med tem, ko si se učil klasično kitaro, že potem tudi električno kitaro začel igrati relativno hitro? Ja, zelo, zelo hiter. Takrat je bil v bistvu je bil to greh, če si električno kitaro igral že zraven klasične, ne, tako na en tak način, ne, si bil tudi, češ, da, no, se ta pa igra tudi električno kitaro, ne, tako nekak je bil to slab prizvok, ne. Nič se, še enkrat ponavljam, nič nimam pro temu, da se otrok v glasbeni šoli začne učiti tehniko, ne, pa ne bo to s prsti, kukarkol, ampak sem pristaš tega, da se zraven še uči pač kitaro kot popularni inštrument, ker to je. Ker tok načinov igranja kitare, ki obstajajo, ne, je, ni noben inštrument tok razpreden. Ne, na tok različnih variant, tok različnih stilov, tok različnih zvokov, tok različnih načinov, ni samo eno. Tako, kot si lepo povedal, v bistvu sploh ni naš namen tu, da bi karkoli slabega v glasbeni šoli mislili ali pa želeli, samo da bi se mogoče ponudilo nek, mogoče malo izven učnih okvirjev še kaj dodatnega, ampak hvala Bogu obstajajo potem tudi ljudje, kot si ti dan danes, ne, ki imajo potem tudi privatne glasbene šole, ne, tečaje in podobno, o tem bomo še mogoče malo kasneje. Definitivno, no. Sedaj pa me mogoče zanima, ko si ti potem
zaključil glasbeno šolo, to nižjo stopnjo oziroma osnovno stopnjo, ali kako, si potem v srednji šoli potem tučal na glasbeno dalje, ali je šele potem celovec, mislim, da si rekel, ne, da si študiral, šele potem po srednji šoli se tisto nekako zgodilo? Ja, v bistvu je bilo tako, ne, hotel sem iti na srednjo glasbeno, ampak, tako sem že prej povedal, verjetno je bil takrat tudi to greh, če šta pa že igra rok, pa tako in pol tudi kasneje sem zvedel, da čeprav sem igral klasiko, pa bi sprejem nekar naredil, jih nisem. Ne. Uh-huh. Zaradi sebe ali zaradi... Nič ne bom rekel. Lahko zaradi sebe, lahko zaradi drugih, kakorkoli. Razumem. V glavnem, pa sem šel pol na Kranjsko gimnazijo, računalniško smer in pol seveda v vojsko, tiste leta je bilo to še JNA, Jugoslavija in tako naprej. Pol, ko sem pa prišel z vojske, sem šel pa delati sprejemne na konzervatorij, bil takrat celovcu, danes je to akademija. In mislim, da je bilo nekih 22 kitaristov, takrat pa so vzeli samo dva in jaz sem bil eden od teh. In to mi je dal tak zagon, da sem enostavno, že prej sem velik vadil, pa igral popa sploh, takrat me je pa, to mi je pa dal en tak raketni pogon. Koliko si bil pol takrat star v bistvu, ko si v Celovcu začel potem študij? Ja, v Celovcu sem začel študij, ko sem bil star, mislim, da okoli 20 let. Okay. Imel sem pa veliko srečo, sam to pač moraš v glasbi imeti, ne. Ja. Ne glede na to, koliko igraš, da takrat v Sloveniji ni bilo nekih kitaristov, ki bi recimo brali note, ki bi igrali kamarkoli, si ga postavil. In mene so začeli vabiti takrat na vse strani. V nekem momentu sem igral po moje prvenih šestih zasedbah, sedmih, vključno z, ne vem, igral sem s Kranjskim Dixielandom, pol sem prišel v Greentown Jazz Band, v Benem sem ves čas spremljal New Swing Quartet, igral sem pa ansamblu Šok, igral sem z Boškom Petrovičem, igral sem za Big Bandom Radio Televizije in to je bilo v bistvu vse v istem času, tako naenkrat se je začelo to dogajati. Ne. Pol smo naredili kvintet Peter Ugrin, Radko Divjak in spremljal sem Alenko Godec, Marto Zore, takrat, ker so bili pač zelo popularne, pa z Benčam sem že začel sodelovati in to je se vse zgodilo v tistih letih, ko sem jaz študiral. In tudi takrat sem veliko potval in študiral in potval in igral, tako da to je bilo nekako srečo sem imel, da je bilo takrat to tako, da ker en špil pomen sigurno pet vaj doma, ne, in jaz sem res veliko igral in to je, pa treba se je bilo znajdeti, ne. Dostkrat sem tudi rekel, znam, a bo znal, ja znam, pa nisem, pa sem čez noč naštudiral, sem rekel, to bom pa že, ne, karkoli je pač bilo, ne. Tako da je te izkušnje, ne, to naredi človeka res prilagodljivega. Tudi širina v bistvu verjetno, ne, se pravi, ko si takrat začel že igrati z vsemi temi izvajalci, bendi, v bistvu tudi skupinami in vsem, si verjetno že takrat tudi zelo ene take veliko širine imel, zato ker marsikdo danes zelo dobro igra kitaro recimo, ampak ne bere pa not, ti jih predvidevam bereš a vista, kot se reče, oziroma kot da bi bral iz knjige ven, ne vem. Ja, zdaj tako, ne, ker se tiče branja not, imaš veliko štosov, ne, kako utišaš kitarista, da daš pred njega note, ne. Ja. To pri meni navela, ne. Je pa sploh, če to delaš tok in tok let, ne. Je kar vse več ali manj prima vista, ne, čeprav dobro kakšne stvari moraš pogledati, pa še kitara še zmeri zelo težek inštrument za brati, ker recimo na klaviaturi imaš ti en C, na kitari imaš pet istih C-jev, ne. Zdaj, kje boš si izbral, kaj, kako boš to delal, ampak to je res z veliko vaje. Kar se pa tiče te širine, me pa tudi, ne vem, igranje v Big Bandu in po vseh teh skupinah okoli
prisilili do tega, da sem mogel igrati od akustične do najlon kitare, do rock sounda, distoržna, ne vem, malo metala, malo vsega. Pa tudi tako zgodovino sem imel, da sem že prej kot mulc igral rock, tako da se mi zdi, da mi je to kvečen dober, prav prišlo, no, bi temu rekel. Spravi, če se vrnemo malo nazaj, ne, če bi takrat ostal samo na klasiki, si mogoče ne bi mogel potem, ko se prvič sočiš recimo z neko popularno glasbo, moderno glasbo, tak hitro jet, kot si se recimo zdaj, ne, zaradi tega, ker si že takrat ustrajal v tem, ker si imel to rad. Ja, sigurn. Meni valjda sem začel igrati zaradi drugih stvari, ne, zaradi klasike, ampak hočem reči, da če igraš striktno klasiko, ne, to tudi ogromno vaje. Ogromno vaje in imaš pa samo dve možnosti. Ali si res dober koncertmojster in igraš solo koncerte, ali pa si profesor. Ne. V orkester samo klasiko, razen v razne komorne, ne moraš jeti. Ne. In kle je absolutno razlika med tem, kar jaz počnem in med tem, kar recimo lahko počne en klasik. Ne. Tako da, se pravim, klasična kitara je tako težek inštrument. Ne. Pa to moraš res cele ure, pa še vse te variante, na kakšen način bo zaigral, kako bo zaigral. Imel sem tudi klele v studiju par men dva klasika, ki sta snemala, moram reči, da je zame za kitarista, pa ka vem, kaj inštrument zmore, da sem bil izredno pozitivno presenečen, sem rekel, vidva sta pa vsa čast, ne. Ker se točno sliš, kako je to neke vaje, nekih nijans, nekih. Jaz mislim, da tega po moje niti ne bi mogel delati, ker sem mogoče malo preveč lampa za to, ne. Mislim, človek ne ve, no. Ampak bi pa v bistvu rekel, da to sedaj, da ti gre v bistvu tudi to notno branje, kar te v bistvu v končni fazi naredi univerzalnega session glasbenika, ne, ker to se mi zdi, da, ne vem, tudi meni kot kitaristo pa verjamem, da množici primanjkuje, ne, se pravi, tako kot si prejekel, daš note pa otišaš kitarista, recimo, ne, to plus jazz je verjetno dalo, pa tudi sam verjetno, ne. Zdaj tako, ne, s tem branjem not, to ni toliko težko, kakor se sliš, ne. Ok. Ampak predvsem je pa treba vsak dan prebrati kakšne note, ampak ne tist, kar že znaš, ampak tist, kar nisi še nikoli videl ali slišal, recimo, vse obstaja tega veliko. In če to delaš 20 minut na dan, boš definitivno dobro bral note. Ne. Ker največji problem je pa sploh strah pred notam. Ne. Vsak od kitaristov, ki vidi note, se ustrašne, kaj zdaj to, pa te pikce, pa ne vem, pa grozdje, sploh pa lažje brati enolinijski inštrument, recimo, ne vem, trobento, saksofon, kukarkoli, pri nas je harmonsko, ne, včasih imaš napisan tudi 6 tonov hkrat, ne, ali pa kukarkoli, in to pol že vidiš, a ne, sej, ko bereš časopis, ali pa recimo internet tudi ne bereš po črkah, ali pa po besedah, ampak gledaš v bistvu že cel stavk, ne, in tudi vidiš, če ti smo stavko kaj narobe. In na tak način berem jaz tudi. Ne. Ko pogledam, gledam vsaj dva takta hkrat. Ne. In pol, ko una dva že igram, gledam že naprej. Ne. Isto je, kot se berejo akordi. Ne. Ker ni čudno, akorde vsi berejo, ne. Note pa ne. Ne. In zdaj je to, kar je pa dala ta izobrazba, recimo jazz, pa to je pa to, da ko vidiš akorde, nek chord progression, lahko že takoj potem improviziraš. Ker je pa, ko prideš, ne vem, v studio, ti dajo harmonije ali pa si jih spišeš sam in takoj narediš, ne vem, 5 verzij nekega sola, pa rečeš, zberte, kjer je boljš, pa ga uporabite. Načeloma pa ti pol s tem več nič nimaš. Ti nisi igral fauš, igral si načeloma prav, bom rekel, ali različno stilsko, ampak lahko takoj posnameš, tako kot sem rekel, 5 špur in te špure vse štimajo in potem postiš producentu, ne se odloči. Super, v bistvu si že delno mogoče odgovoril na moje naslednjo vprašanje, ampak ti si posnel, pa
po moje ta številka verjetno še večja, ampak vse smo se tudi malo prej pogovarjali, no, pred samim intervjujem, krok 200 CD-ov vsaj. Sigurno. In preko, kaka je to pol številka, v bistvu sklad, enormna, praktična. Ja, a ne. Kaj bi rekla neko Ko bi rekel, ocenil. Ja, dokler sem to nekje še spremljal, uh-huh. a ne, vem, da je bila številka tam bliz 3500, ampak to je že kar par let nazaj. Ne. Ker to je tako, moja služba je tudi snemanje. Ne govorim doma, tudi v RTV-ju, Big Band in recimo, pol so pa še snemanja vsa druga, pa živo posneti koncerti, pa tako. Jaz mislim, da je ta številka kar približno okoli 4000 nekih posnetkov, ker recimo že samo, če snemamo v Big Bandu nek CD, je 10 skladb, ki posnavemo v dveh dneh. Ne. Ja. In ta snemanja, zdaj tega sicer ni več toliko, včas smo pa non-stop snemali in za arhivske potrebe in za razno razna naročila in tako naprej. Tako da tega je res ogromen. Jaz mislim, da imam premalo življenja, da bi šel to raziskati, kje vse to je. Mogoče se sliši, bom rekel, dan danes malo čudno, ko nekdo reče, da je 10 sklad posnel v dveh dneh, ker danes vemo, da je način snemanja, mislim, sploh mogoče v neki moderni glasbi je mogoče bolj, kak bi rekel, bolj sproduciran, ne? Ampak vi pa, ko grete snema, praktično posnamete v živo zadeve. Ne? V bistvu je tako, na isti način tudi delamo klep. Ja. Pri meni v studiju, ne? Če so aranžmaji urejeni, se pravi note, ne glede na to, kakšen stil je. Ne? Če je to urejen in pridejo štirje bralci, ne? Se pravi bralci not, štirje studijski glasbeniki, se te note razdeli, se da klik ali kakorkoli in gre še enkrat skozi. In vidiš, če vse štima, uštima in se posname. In praktično hočem reči, Big Band včasih skupaj snema, včasih pa samo ritem sekcija posebej. Ne? Recimo slovensko popevko že tako delamo, da ritem sekcija posname zdaj, koliko je to, od 10 do 14 skladb v dveh dneh. Ne? In to, če vse na notah štima, pol seveda tudi zvoke imaš različne, jaz ponovat, če kitare nasnemavam ali pa povabim kakšenega od naših slovenskih kitaristov, ki so odlični za zraven, ker tudi uživo, pa ne moram pač obe kitari sami igrati. Ne? Tako da mi je še bolj fajn, če s kom sodelujem, ampak pa se pa to vse snema. Ne? Recimo bobni, bas, klaviature, sintesajzer, dve kitari, percussion, to je že v enem take vse narejen. Drugače te pač bendi, ki snemajo tako, ko si prej omenil produkcijsko, ne, kaj ta prvi gre bobn, ja. Na klik pa gre bas ali pa mogoče bas zran sam za pilota, pa pol bas posebej, pa to pa sigurno rabiš en teden še produkcijsko, pa sploh, ker niso, če niso aranžmaji dodelani. Ja, ja, ja. Če so, jaz imam zelo rad, tudi tisti, ki prijejo k meni, jaz imam zelo rad, da se te stvari zapiše, ideje postav, ker gre pol tudi precej hitrejše snemanje skozi, pa pol manj živcev uporabiš. Veš točno že, kaj boš zaigral, pol je še samo stvar tega, kako boš mogoče zaigral, ne? Ja, ne, pa se doskrat tudi improviziraš, pa rečeš, a bi tkole, ampak ja. S tem, ko si pohren nekih stilov, mislim, ko lahko to narediš, je to malo malca, ne? Ja. In absolutno sem pristaš tega, da tist, ki vodja snemanja oziroma, ki je skladbo napisal avtor, tako da dobi to, kar si zaželil. Definitivno. Bistvo si že odgovoril, mislim, na tisto moje vprašanje, kak se mogoče razlikuje studijsko snemanje, če pač si, ne vem, nek session glasbenik na note, ali pa če pač prideš, pa je pač moderna produkcija, ne? Ko nimaš zapisanih not, oziroma imaš vse v glavi, ali kak naj rečem. Ne? Ti se tega oboje poslužuješ, ali tak nekak sem dobil občutek, da vseeno si zapišeš solaže, pa imaš par variacij, ali kak bi temu rekel? Ja, veš, sva parkrat sodelovala z Vladkom Stefanovskim, uh-huh. ne? In ko sva nekaj, je tako fino rekel, ti Primož prav,
da ti tole zapiš, ne. Sem jaz rekel, jaz ne zapišem. Je rekel, ja, veš, prav, pametni pišu, je rekel, mi budale pametimo, ne. Ja, ja, ja. Tako da enostavno ni zdaj to strikno, da bo lihko vse napisan, ne. Ampak fajn je, kakšna je razlika med tismo, če pride en kitarist snemat produkcijsko ali pa če pridem jaz, predvsem manj časa traja moje ja. snemanje. Ja, ne. Razumem. A ne. Zdaj, ker tist so pol variante, pa tako, pa a bi še to, pa dej še to, pa dej klele nekaj, pa tako, jaz pa pač postavim tisti, jaz si zapišem samo akorde. Ne. In pol sam prašam, stilsko bi, kaj, kakšen zvok, kako bi, aha, tako, tako, to bi radi v redu, in pol na ta način posnamem par stvari. A ne. Uh-huh. Tako da, to je razlika. A ne. Zdaj, dober, če pride nekdo, ki je član benda, kitarist, valjda so to že fantje na vajah se zmenili, pa rekli, igral boš tako, pa zdaj treba sam še to prsneti. Ja, ja. Sam, studio je ena druga zgodba. Ne. Studio, ko prideš v studio, tam se čisto se sliši. Ja. Tist, kar si ti prej na ujačevalc, pa doma na suho bi rekel, vadu pa vse to, v studiju se pa čisto se sliši, ali si zadev struno, ali spuščaš tako, da ti prazne strune vmes zvenijo, ali pa caš, ne, to je neverjetno, to tudi jaz, ki sem moje učence, ki jih imam, jih zmeri posnamem. Ne. Ja, super. Se posnamem in pol samo špuro v kitari poslušal in rečem, poglej, a ne, tole je zelo umazano igranje. Ja, ne. Ja, ja. In marsikdo, ampak to imam veliko izkušen, ko pride iz studija ven, je izredno razočaran sam nad sabo. Ja. Pa ne sam zaradi, ne govorim po igranju, ampak vse skupaj, ne, takrat se pokaže tista resnica. Ne. A imaš ti, a imaš urejen tajming, ali gre to z posnetkom skup, ali si razglašen, ali premal zaviješ struno, ki sem jo jaz tudi mogoče doskat, ne. Pa to, takrat so bili drugi časi, nič nis mogel popravljati, da on sloh to vse softversko pospraviš, ne, včasih model na trak, pa na ADAT, pa na, tako naprej. Tako da, danes je to malo drugače, ampak tisto, kako bi temu rekel, da človek prstane na tla. Ne? Ja, samo refleksija, ja, pol, v bistvu, ja. Ko se slišiš. Človek, ko pride ja. V studio, takrat je, to je stvar momenta, resnice, pak, ne, ja. Pa, a takole igram. Tole, aj, zato, zaradi tega je so te studijske izkušnje in to zlata vredne, ker ja. Pol tudi uživo drugač igraš. Ne? Ja, res je, v bistvu, mislim, jaz vsaj sem takega mnenja, da ajde, itak ti natreniraš doma, ampak več, ko si v studiju, kako bi rekel, skozi ta studijski proces, je tako, da bi ful intenzivno vado na nek način, itak moraš imeti zvadeno, ko prideš te, ampak so še potem nekaj te male finese, ki ti dajo pol, tako kot si rekel, tudi zavživo neko napotnico, popotnico, no, pa tudi te boljšega naredijo, ne vem, če posnameš 200 albumov, kot si jih ti zihrat se vsakim rasteš tudi, ne? Ja, seveda, vsaka stvar je izkušnja. Predvsem je pa to važen, da tist, kar je bilo, je bilo. Ja. Včas danes, ko nazaj gledam, bi veliko stvari drugat zaigral. Ampak, pol, ko se enkrat sprijazneš s tem, ne, da je to pač nek dokument pa odraz tistega časa, ki je bil, recimo, ne vem, posnel sem leta 95 CD z takrat enim najboljših kontrabasistov na svetu, ki je igral z Ray Brownom trio, to je bil Nils Henningkerstedt Pedersen, on je naredil cel danski boom kontrabasa, res z njim, pa recimo z angleškim bobnarjem Martinom Drewom, ona dva sta bila oba ritem sekcija Oscar Petersna. In jaz sem z njima snemal CD. In to v enem šusu. Kolikor je na CD-ju, tako je bilo posnet, od začetka do konca. Ampak, če danes gledam to nazaj, ne, kaj bi jaz danes mnogo, mnogo vse drgač, ampak takrat sem bil star 26 let in sem padel v to, in če danes to se ne poslušam, ne. Ampak včasih mi zdaj, ko mi sin Tijan vrti, si mislim,
če bi imel danes tako priliko. Ne. Sicer sta oba pokojna, ampak hočem reči, mora se nekako navaditi, da to je takrat tako bilo in zdaj lahko sem še boljš. Ne. Tako. Glasbeni posnetek ali pa studijski posnetek ali pa CD, kakršenkoli zvočni zapis, je v bistvu odraz tistega časa, ne vem, prostora in časa, v katerem si bil, zdaj pa nisi. Ne, mislim, tako, pa ne. Tudi ne, sama tehnologija je šla naprej. Ne? Ja. Včasih smo imeli tista pedala, pa ja. Neke, bi temu po domač povedal, brincelne. Jaz v Big Bandu definitivno nisem mogel prijeti s tremi maršali, ne, kako bi to izgledalo. Tako da to je, je bilo drugač. Ne, in velik je mojih, kako bi temu rekel, solo delov, ki bi jih danes s čist drugim zvokom drugač zaigral. Recimo, no vem, en primer je, ki skozi poslušam Šifrerjev za prijatelje. Ti solo tam je moj. Ne. In to poslušam že skoraj 20 let. Ne. In če bi danes ta solo zaigral, bi ga precej drugač, precej bolj z modernim zvokom, precej bolj z ukrašen z delay te stvari, kar je bilo takrat na nekih pedalih, nekaj smo probavali, ampak pol na koncu imaš pa še tehnika. Ne. Ja, ja, ti ja. Ni zmeri. Zdaj, če sam svoj tehnik, je to najbolj fajn. Ne? Ampak, ko pa dela za druge, imaš pa zmeri tehnika, ki ti, oziroma tonskega mojstra, ki ti pač zvok oblikuje, pa producent, ki reče, to je dober. Čeprav jaz sem se nekako v studijih se zmeri držim, da dokler jaz ne mislim, da je to dober, pol snemam, dokler gre. Ne? Super. Ful enih imen znanih si že povedal, v bistvu, no, od Stefanovskega dalje praktično. Je, tudi če grem na Wikipedijo gledati, sploh ne moreš vsega prebrati, ker je tak dolgi spisek glasbenikov, svetovno znani, s katerimi si sodeloval, pa me zanima, definitivno ti je bilo pač vožitek verjetno z vsakim sodelovati. Glasba je neka taka stvar, ki povezuje in tudi se verjetno strinjaš z mano ali pa s to mislijo, da tudi vsak glasbenik, s katerim sodeluješ, delaš z njim, preživiš čas, tudi če nič ne posnameš, če kaj zaigraš, pa tak, pusti nek pečat na tebi. Ne? Je bil potem, rekel, s tem množice, če jih, ne vem, kdo, ki je pa pustil res velik pečat na tebi, ki je mogoče tudi tvoje igranje nekako influenca, kot rečemo, oziroma vplival, se reče. Vplival, tako, ja. Ne, je tako, ne. Srečo, spet sem imel srečo, da sem bil na pravem mestu, ob pravem času, pa da me niso seveda zodra porinili, bi temu rekel, ampak enostavno sem kar naenkrat se znajdel v svetu res svetovnih džezistov. Tam, če gledaš te, ta imena, pa še to niso vsa imena, to so tist, ki sem si jaz sprot, pa ki imam dokaze, pa to, pa s kon sem se bil, ne, in moram reči, da vsak od teh mi nekaj dal. Že prva, ker to je bilo nekje, to je vse povezan z, pa ne toliko stremo, kakor s tem, da a sem jaz toliko dober, da bom lahko z njimi igral. Ne? Ampak ko po prvih teh variantah, ki sem šel na turneje in tako naprej, sem videl, da so me več ali manj treplali, noben me nekaj dost zodra porinil, bi temu rekel. In pri njih je veljalo samo to, he can play. Ne? Yes, he can play. To je njihova neka taka fraza, v katerem si sprejet. Ne? Velik, v glavnem, no, sem imel zelo, zelo dobre izkušnje. In tudi to sem se navadil, da vsi ti ljudje, ki so res bili, oziroma so še vedno svetovna imena, da so vsi izredno normalni ljudje. Tako, ker se ti z njimi usedeš, pa preživiš recimo v kombi, v avtobusu, na avionu, v hotelu, za kosilom, večerjo, kakorkoli. Izredno preprosti, izredno nobenih, ne vem, kako bi rekel, nobene prenapetosti,
neverjeten, jaz nisem mogel verjeti, ker sem se srečal in igral z vsemi temi res imeni, da so to tako lahko normalni. Ampak pol sem enostaven prišel do tega, da džezisti v bistvu v glav ves čas razmišljamo, kako bi stvari lahko še boljš naredili, kako bi lahko recimo bolj melodičen igral, kako bi, ne vem, kako bi spelal, kako bi, nekako se ves čas s tem ukvarjaš. Ne? In nikoli, ker gledaš samo, kako bi, kaj bi, kako bi izvežbo, enostavno nimaš niti ne pomisliš, da je zdober, ne? Ker stalno gledaš na to, kako bi bil še boljši. In to sem opazil pri vseh teh ljudeh, tako da, imel sem par dobrih izkušenj, ne vem, jaz kot mulc ves vesel z dobro tehniko, ne, na oder 1000 tonov v momentu vse pokazati, kar znam. Ne. In pol po tistem je pa prišel Clark Terry, svetovni trobentač, ki je pihnil 3 tone in so bili tisti 3 toni lih 5-krat več vreden, pa vseh tistih mojih 1000 pa to in kasneje sem enkrat začel to malo spremljati. Ne. Sem se naučil, da zgradba sola, zdaj govorim pa res bolj v džezu, ne, da je najbolj važna. Kako ti zgradiš, kako ti melodije peleš. Pol izredno dobro izkušnjo sem imel z znanim orgličarjem iz Belgije, je bil tudi Stilemans. On je snemal za orgelce za vse te filme Clint Eastwood, da grdi, kaj že grdi, zlobni, zli, ali ne vem, kaj, na oglavnem. In on je bil, on je izredno muzikalen človek in svetovno ime. In je pa bil ljubiteljsko, je bil pa tudi kitarist. Ne. On je igral kitaro, pa žvižgal zraven, pa še orgelce je igral fenomenalno. Ne. In z njega sem tudi pripeljal v Big Band leta 93. Že takrat je bil star, ampak on je bil tako dober, ne, je, posla pa sedela za mizo in je tako gledal mene in je rekel, če bi jaz imel tvojo tehniko, je rekel, jaz bi bil najboljši kitarist na svetu. Sem rekel, ja, niste lih rekli, da ne moreš pač govoriti, da kdo je najboljši pa to. Ne, ne, prav, ne tako. Jaz bi se počutil prav, da sem najboljši. Je rekel, ti igraš zelo dobro, veš. Pa se mi že tako malo fajn zdel. Je rekel, sam na robni note. In pol gledaš, kaj zdaj s tem mislil, ne. In pol je rekel, no, je rekel, prid, po koncertu prid k meni v sobo v hotel, prav bo mi dva malo tole razčisla, ne. Okay. In res pridem jaz in on tam sedi, v postelj, takrat je bil star 75 let, z deko pokrit, kitaro v rok, šampanc odprt, do 7 zjutraj so bila v sob, ki mi je razlagal, kako on cele dneve premišljuje, kako bi po lepi melodični poti prišel iz A-mola preko D7 v G-maj in je rekel, veš, ti igraš prave note. Je rekel, in to je narobe. In človek pač ne zastop, ne. Pa jaz sem bil takrat zelo mlad, ne vem, 24. Ja. Pač ne veš, ne, in pol je tako fino. Ja, veš, uporabljati moraš alteracije, ne, +5, pa zvišano kvinto, -5, -9, +9. Te stvari, ti moraš razmišljati, ti moraš akol zalterirati, ti če primeš G mol, ne G igrati, ne B igrati, ti moraš A zaigrati, kaj je to 9, in pol, kaj je C7, ne nasme zaigrati G, pa to takrat zaigraje A, ker bo C7 plus in pol, kaj pride F maja, veš, moraš zaigrati G, pa pol ta G razvežeš v C in to take. V bistvu mi je dal eno zelo brco, da nam rekel kam, ampak, da sem se začel bolj s tem ukvarjati. Ne. Ja, pa tako, pač v tokih letih, pa pri tokih posnetkih, pa tak, definitivno razviješ nek svoj stil, ki si prepoznaven, kar se mi zdi po en stran tudi fajn. Ne. Ja. Definitivno imaš nek svoj stil, tudi verjetno je, kako bi rekel,
oprema, na katero igraš, tudi izoblikuje tvoj stil, do tega bomo še prišli malo kasneje, ampak me pa še pred tem zanima, večkrat sem zdaj že v bistvu omenila, pa sem zasledil od leta, mislim, da 98 si ti stalni član big band zasedbe, že prej si igral. Ja, jaz sem... Kak je do tega prišlo, no, pa verjetno se super počutiš not. Ja, do tega je prišlo, paš tako, kot sem že prej omenil, ne, ni bilo veliko kitaristov. Aha, ne? Ok. In načeloma, mi smo tudi na radio sem hodil včasih kaj snemati, pa tako, in tudi tam sem se spoznal z Jožetom Privškem in pol Lojze Krančan in tako naprej in so me povabili. Tako da praktično sem jaz, mislim, da 90. ali celo 91. leta že prišel v Big Band, kjer sem bil pač honorarni član, ki do leta 98. In takrat sva bila še s prejšnjim kitaristom Milanom Feležem, ki sva bila tudi velika prijatelja, sva bila skupaj. Ne? In to je bil en zelo lep obdobje. No? Pa, seveda, zame je bila to tudi zelo dobra šola. Spet sem jo srečal, ne? Ker sem zraven Milana Feleža sedel, ki je bil izreden naturščik, ni imel sicer tehnike za sola, je pa izredno harmonsko poznal in znal spremljati in znal to, temu bi lahko rekel v orkestru obrt, ne? Pa da je nam zdaj kdo narobe zastopil, da si ti nek obrtnik, ampak imaš eno določeno varianto znanja, ki ti jo nada nobena šola. Yeah, yeah. Kako prijeti, kako spremljati, kako poslušati, kaj se v orkestru dogaja, ali ta obrat tega akorda prav, ali ne bi to, ali pa mogoče tam napaka, ali pa to. Jaz včasih, ko sem prišel v Big Band, nisem mogel verjeti, ko so te stari mačke, ali Silvester Štingl, pa Milan Ferlež, pa vsi te, ki je takole, ne, tam le tretja pozavna narobe, ne. To sem jaz rekel, pa kaj so te ljudje vesolci, kako on to lahko sliš, ne. Danes pa jaz to tudi slišim. Točno se samo obrneš, pa rečeš, aha, tole, ali je verjetno je narobe napisan, ker pri nas tako vsi brezhibno berejo, ampak pač napake se zgodijo. Ja. Ampak to je spet ena izkušnja. Ne? In tudi takrat, ko sem jaz prišel, se je pol začel drgač tudi na kitaro gledati. Ne? Veliko več je bilo sol napisanih, super. Veliko več je bilo napisanih, temu mi rečemo, unisonov, ne? Z linij, z trobentom, z saksi in tako naprej. Na področju kitare v Big Bandu se je začel več dogajati. Ne? Okay. Včasih zelo malo preveč. Se pravi, si v bistvu prinesel neko novo svežino v Big Band. Na ta inštrument sigurno. Ja. Ja, pa verjetno tudi tako. Ne. Doskrat mi zdaj rečejo, da sem neka ikona Big Banda, ampak to je verjetno pač tok let tega, ne vem, prepoznavnosti ekrana v različnih stilov. Pa verjetno je tudi kitara še vedno najbolj popularen inštrument kot tak. Čeprav ga v današnji glasbi mogoče malo manj slišimo, moderni pop na radio ali pa kaj takega, ampak... Ja, zakaj? Slišimo zato, ker je danes veliko stvari na kompjuterskem programiranju. Ne? In je to precej lažji nekomu, ki tudi ni, ne vem, kakšen strašen glasbenik, narest pop glasbo, jo dati ven, ja. Ampak za kitaro rabiš pa že kitarista, ne? Ja. Ali, in to je kle, včasih je bilo pa to, je pa vse baziralo na kitarah. Ali. Tako da je, klele je bilo drugače, tudi drugi stili so se pol začeli malo igrati, pa je prišel ven malo distoržen, pa tako naprej, sicer tudi, kako sem prej že rekel, ne, odvisen od opreme, tudi to se je razvijalo, ampak je dal neki en tak pečat. No? Ja, definitivno se je glasba zagotovo malo spremenila, tudi mogoče pa bo kitara spet v nekem obdobju pol še bolj nazaj prišla, močnejša, kot je bila kadarkoli. Če pa gremo zdaj, mogoče še se malo posvetima, se pravi, tvoji drugi profesiji, ne, si tudi učitelj za kitaro in tudi jazz camp v Kranju si ustanovil skupaj z bratom. Mojim bratom Gregorjem, ja. Tako. Zagotovo to zelo rad počneš, drugače tega ne bi počel. Ali je to, bom rekel, kak bi rekel, taka
ni verjetno nuja zraven, rad to počneš. Ja, začel se je tako nekje, ogromen kitaristov me je zmeri kontaktiral po koncertih, ne? Po razno raznih koncertih. Dej ob ti men, to, kaj je pokazal ob ti men, da je to. Pa nekakor se nisem mogel spraviti, ker sem jaz del fajn, da še igram, da veliko snemam, da hodam okoli, da kakorkoli obrneš. Ne? Ampak pol sem se pač enkrat odločil in sem rekel, no zdaj pa jaz in sem ukranil v eni hiši, ki je zdaj moja, ki je bila prvi učitova, si uredil eno učilnico in tam sem začel učiti. Ne? Ampak moram reči, da pač jaz sem kle malo komplikator, ne? Jaz se za vsega učenca posebej pripravil in kaj, kako mu lahko pomagam in tako naprej. In moram reči, da mi je to kar veliko energije pobral. Ne? No, kasneje sem imel pol še celo tako po dva, pa po tri skupino pač, ker se mi je zdel najbolj fajn, da je malo konkurence, ne? Ker to se mi zdi tudi, da ko greš na nekje študirati na akademijo, tujino, kakorkoli, je zelo važen profesor. Ampak še bolj važna je pa okolica. Ne imaš ti tam, ti recimo igraš bobne in greš na akademijo v Graz ali pa kamarkoli in je tam še par bobnarjev in te to drži po koncu. Mater, tale ima to. Ne? In tako sem jaz pol imel tudi par tako po dva, po tri kitariste, ne? Da so nekje malo med sabo saj videli, da se da, a ne? Tako, da pa po domač povedam, da so videli, da so vsi v istem zosu. Ne? Da to, ja, pa da malo to zdrave tekmovalnosti, recimo. Definitivno, ne? To mora biti. Uh-huh. To mora biti. Na idejo Jazz Kampa Kran sem pa prišel s tem, ki je bil v Grožnjanu in v Šajpsu in tudi v Ameriki sem videl par tih kampov, par, kad so me tudi povabili. V Grožnjanu sem bil celo zraven in sem rekel, zakaj to ne po Sloveniji naredili, glede na to, da šele letos ustanavljamo Akademijo za glasbo, je to pred 18 leti hudo prav prišlo, ker velik teh fantov, ki so prišli na jazz kamp se učiti oziroma z nami študirati, so danes vrhunski glasbeniki, na kar sem ponosen. In to seveda brez mojega brata Gregorja to ne bi šlo, ker on ima vso to tehnično organizacijo, če skrbi za vse, kle, če bi on to enkrat z rok spustil, se lahko poslovimo od kampa, tako da on je sicer bolj tako skrito v zadju, sicer vod, pol večere pa vse to, ampak vso organizacijo ima praktično on v rok, tako da jaz sam zberem, kdo bo nastopal zvečer. Je pa res, da zelo med korono nismo imeli pouka, ne? Nisem enostaven, ker prej je bilo to tako narejen, da so bili učenci z nami od jutra do večera, ne? Zjutraj so bili individualni predmeti, popoldne skupinski, kot je branje not, aranžiranje, ne vem, solfeggio, improvizacija in tako naprej. In to se mi zdel fajn. Zdaj pa nismo upali, ker ponovat smo imeli zmeri tam okoli 60 udeležencev, več jih tudi nismo hoteli vzeti, ker se mi zdi, da zaradi kvantitete, kvaliteta pol malo trpi. Ne? In zdaj bomo pa po moje naredili tako, da bojo masterklasi pač po dva dni za en inštrument, ker se mi zdi, da bo nekak tudi bolj sprejemljiv. No? Super. Mislim, da je v bistvu lahko celotna glasbena scena v Sloveniji hvaležna tebi in tvojemu bratu, da se nekaj takega sploh dogaja, da se to v Slovenijo pripeljala. Se mi zdi v bistvu fantastično, da imamo kaj takega v Sloveniji. Ja, se teh kampov je kar nekaj. Ne? Ja. Nisva mi dva lih edina. Ne? Od Džezinti v Novom mestu, aha, že dolg časa. Okay. Pol je klinika v Velenju, ki jo organizira Jure Pukl. On je pač idejni vodja in to je tudi odlično. Tako da kle se je zdaj kar to nekje razmahnil, ker se mi zdi zelo fajn. Super, da smo končem pripeljali, ne da je zdaj pogojen, da morajo vsi naši študenti, oziroma tisti, ki bi radi kaj znali, iti v tujino. Ja. Ampak da lahko tudi pri nas dobijo ta znanje. Ja, pa tudi ozaveščenost potem nekako na neki generalni ravni je. Ja, o glasbi in o vsem. Super. Ok, se pravi, zdaj smo se
malenkost prehodili skozi različne, bom rekel, tvoje profesije, od bom rekel, samega učenja kitare, studijskega snemanja, produciranja. Kaj bi pa rekel, da je v bistvu ti najbolj, če bi mogel eno izmed teh stvari izbrati, vem, da je to zelo težko, ker se pač prepletajo ena z drugo, ampak če bi rekel, ena stvar, ki te najbolj veseli, med drugim, pozabila smo omeniti, ne, ti imaš tudi v bistvu tečaj, online virtualni tečaj, imaš kitare, na katerega se lahko prijavi oziroma kupijo te videe ali kako, ne? Ja, to je v bistvu šola, online šola kitare, kjer imam not posnetih približno 250-260 videov. Super. Po različnih stopnjah. In to se lahko seveda kupi, imaš mesečni ali letni dostop. To tudi delava z mojim res najboljšim prijateljem Tonijem Humarjem. Tako da jaz ne skrbim za nič drugega, kakor sam za snemanje lekcij in montažo, ampak malo sem zaspal zelo na tem, ker je pač življenje prinese svoje. Ne? Tako da, ampak bo tudi to bomo zdaj spet malo obnovili. Malo cajta pa meni primankuje. Moram reči, da je zame 24 ur je kar nekako mal dnevno, ampak drugače pa, če bi izbral, izredno rad delam v studiju in se igram z zvokom. Super. Ampak spet pa ne preveč. Ne, tako da je vi recimo, ne vem, 10 ur hkrat sigurno ne. Ampak nekako sem zračunal, pa tudi po izkušnjah vem, da nekje 4 ure lahko delam zbrano, pa se igram, pa miksam, pa snemam, pa tako, pol me pa že odnese. Ampak to zelo rad delam. Računalniki, mešalna miza, ekvalizacija, kompresiranje, to me je strašno. Pa skos nas filajo z nekimi novimi plugini, try the best, try this one, daj to, daj to, in pa sam to neki reklame letijo na telefon, na uro, na posodci, s tem zasud. Tako da to mi, jaz sem bolj tak tehničen, meni je fajn, če knof pritisneš, pa se nekaj premakne. Zato tudi, recimo, moj hobi so aviončki na daljinca, pa droni, pa zdaj se malo na helikopterje spravljam, sicer ti spravijo, da je minuta vesela, pa pol tri ure v delavnic, ampak jaz pač tak sem. Moram reči, da probam iti s tehnologijo v štric. To je super. Mislim, definitivno je super, da si s korakom v času, ali kak se temu imenuje, ker ti je potem tudi mogoče ne s korakom v času, da sem s časom v koraku. Tako, ja, točno tako. Malo sem se zmedil zaradi tega, ker sem tudi tam preko smo se že pred samim intervjujem pogovarjali, videl, ti imaš tudi v bistvu dva zlata petelina, ne? Ja. Zapaz, za tiste, ki ne vejo, kako priznanje je to, namreč enega imaš za album, jazz album najboljši leta, ja. In pa za jazz kitarista. Ne, za jazz glasbenika. Za jazz glasbenika, ja, pardon. Ki ni bilo takrat po... Sud kitarist je glasbenik. Ja, veš čist, veš. Se veš, da bobnari so... Najboljši tisti, prijatelji si... glasbenikov? Ja, tako je, ja. Okay. Okay, Markica, mora biti. Seveda. Škoda mi je, ker enostavno ni... Recimo, Hrvati imajo Porina, ki je izredno uspešen. Pri nas je to par let bilo, pa je koji propadlo. In ni noben se najav, da bi lahko, čeprav jaz še zmeri pravim, ne, glasba tudi slučajno ni tekmovanje. Ne. To, ne vem, imaš pridevnike, najboljši bobnar, najboljši kitarist v Sloveniji, najboljši basist na svetu. To ni tekma. Ti ne moreš s kitaro tečem na 100 uvire, sigur najslabši. To ni, to je koliko umetnost, tudi se rečejo najboljši pesnik, najboljši slikar, najboljši, se ni res. Men pa mogoče to sploh ni všeč, ker je nekdo, ki je najboljši slikar narisal. Ne. Se to je. Tako da, to moram reči, da to me mot. Take stvari, no vem, te pridevniki, pa to mi ni neki... Definitivno blis. Pa je dober občutek, verjetno, dobiti neko priznanje za svoje delo. No, se to sem, v bistvu to sem hotel reči. Ja. Priznanje pa nagrade, ja.
To sigura, ne. Ampak, se pravim, ti zlati petelini so bili tudi zasnovani najboljši. Ja, ja, ja. A, je pa sigurno in to v Sloveniji pogrešamo. Pogrešamo. Nagrade za, za delo, za produkcijo, za, za igranje, recimo le gremije, imaš nagrado za res izbran solo, recimo, ki ja. Si ga naredil, tudi tok delec spremljajo. Ne? Tako da, pa nas se pa to ne dogaja, pa imaš pa občutek, da greš vse mem, da vse, kar narediš, da ni imben opazil. Ja, morda. Ja, ali pa da bi to dajal na Facebook, pa čakal, ko boš dobil kakšne všečke. Ja. Tako da, ne vem, jaz mislim, da vsak, ki dela dober, dobi tudi nekak ta priznanje že tako ali tako presep, če si zadovoljen ali pa v drugih. Čeprav, jazz glasba je taka, da izredno težko greš ti zadovoljen z koncerta, da ne boš razumem. Kor ne boš rekel, mater, dan sem pa dobro igral, ker sigurno nekaj bilo, ker nis. ker se ni šlo, tako, ker si hotel. Res je. Glej, smo le glasbena trgovina, ne? Ja. In greh bi bil, da ne bi malo omenili tudi kitare, ki jih uporabljaš, v bistvu, verjetno si, ali pa, ne vem, mogoče veš ti ta podatek bolj, ampak meni se zdi, da si edini kitarist v Sloveniji, ki ima v bistvu endorsement, zastopništvo za Yamaho. No? Zdaj to malo drugač bom to formuliral. Okay. Prvič nimam endorsement oziroma Aha. zastopništvo, zato ker ne prodajam Yamaha. Ja, razumem. Ja. Sem pa njihov artist. Ne? Okay. Se pravi, jaz sem včas norca delam, da sem njihov maneken. Okay. Pa tudi mislim, da nisem, da nisem edini od kitaristov, ampak po moje kar eden edinih slovenskih glasbenikov, ki je na Yamahini listi artistov. To se mi je zgodil pred 20 leti ali pa še več, ko me je opazil predstavnik, tudi že v pokoju, Yamahe, ki je bil na Hrvaškem, jaz sem igral pa z Boškom. Uh-huh. In od takrat naprej je ta sodelovanje prišel. Moram reči, da te inštrumenti so odlični, skozi boljše, vse, ne govorim sam za kitare, ker imam tudi bobnarja v familiji, pa vem. Lepo se obnašajo do nas, moram reči, vse, kar je noga, izredno dobre stvari razvijajo za in ljubiteljskega glasbenika in profesionalca. Izredno imajo to dobro podelan. In v bistvu me oni spominjajo na Music Max. ker tudi ta vaša trgovina me nikoli v življenju ni razočarala. Izredno dobre stvari. Velik sem tam nabavil robe, z leti jo tako nekak. Prijaznost, uslužnost, pa ne govorim to zdaj zaradi tega, ker ste videli, prišli snema to, če bi me vprašali iz Hartmana ali pa iz kogarkoli drugega, kaj misliš o Music Maxu, bi to isto povedal. In tudi dobre stvari, tam sem recimo, imam tele Outlay, iLoud, mikrospeaker, se izredno zadovoljen, ker sem jih tam videl. In vse te stvari, prijazno osebje, fajn trgovina, se mi zdi, da tudi velik date na promocijo. So bili tudi momenti, ko sva s Tomažem Šinkom okoli imela zgodbe v kitari. To res, ja. Sva predstavljala kitaro, Tomaž je pač predstavljal, kako se šraufa, kaj se naredi, da niso preveč skrivljene. In tako naprej, izredno fajn. In rad sodelujem z vsemi, pa zmeri imam malo sreče, ker me še kdo spozna, ker pridem kje, tako da nam v njih rekel zaradi popustov, ampak zaradi dobrih odnosov. Tudi Music Max mi je velikodušno pomagal, da imam v studiju izredno dober Casio Grand Piano klavir, in s tem sem izvoljen, neverjetno zadovoljen. Tako da, klepa res, me veseli, da sodelujemo, kukor pač že. Glej, mislim, da mi je mogoče celo kaka smetka v oko padla, ampak... ne jokat. ne, ampak tako lepo si povedal, da res
kaj narečem. Mislim, jaz sem relativno na novo pri Music Maxu, ampak se čuti, bom rekel, ta neka vzajemnost in definitivno smo zelo počaščeni, da hodi takšen glasbenik kot ti k nam in da ti v bistvu lahko pomagamo, nudimo stvari, ki jih potrebuješ za ustvarjanje. Tako da upam in verjamem in vem, da se še bo ta le zgodba prepletanja in sodelovanja tudi nadaljevala v bodoče. No. Sigurno sem. Tako... Če pa ne drugega, imam pa naslednika, ki hod po palčke pa po opne in tudi je izredno zadovoljen. Sam reče, a ti ja lahko na tvoje ime, ja lahko, tako da, super. Tako da ni problema. Super. Ne, ne, to je v redu. No. Ful imaš enih instrumentov v bistvu v temle studio, pa da mogoče malenkost, bi rekel še, popestrimo še dodatno tale intervju, bi nam bil pripravljen tudi kaj zaigrati? Ne vem, bomo pol videli, ampak pač lahko vam kaj zaigram, čeprav jaz mislim, da tega mojega igranja je po internetu zelo velik. Ne? Niti ne vem, kaj bi vam zaigral, ampak raj še kaj povem, če vas še kaj zanima, pa lahko predate kakšen video iz YouTube ali pa kjerko zraven. Okay. Inštrumentov imam veliko, ja, to se pa z leti nabere. Ne. Včasih sem hodil z dvem kitaram okoli, zdaj imam teh karinih, ne vem, 16, 17, pa tudi pa pride en efekt, pa kupaš novega, pa kje bi se recimo pred 20 leti predstavljalo, da lahko na telefonu urediš zvok kitare. Ne? To je, je danes tako fascinaten, da rečeš, ne, to moram pa imeti. Ne? Ja. Se pa vidiš, da ni čisto nič drugače. Tako, kot tist, ki ima Bentley, pa po dveh mesecih mu je to čisto navaden. Ne? Tako da, enostavno se nabere inštrumentov. Ne? Pa tako je čevalc, pa tako pa malo stiskaš, pa bi tega kupil, pa to, pa bom probal to, pa to. Zdaj se sicer, če kupamo jočevalc, ga kupim bolj na kile, ker se mi zdaj na lup več nekih 100 kil, pa tako. Ker včasih so bili tisti Fenderji, pa pa sem imel še ene, kva so bili, Johnson, Millennium, Maria, to je bilo tako težko, pa pa kolesa vdal, pa se je pa kolo polomil. Pa. Tako da, enostavno, vsi, mislim, da vsi glasbeniki mojih let, moje branže, imajo doma siguren ogromno, ogromno neke opreme. Ne. Zdaj, kam pa pol to gre, ker ti greš, pa ne vem. Ne. Ampak, imam par, jo, verjetno, imam par, par inštrumentov, ki so zelo vredni. Ne. Moram reči, recimo, Gibson, ko letnik 67, ki sem jo prinesel sam z Amerike, pa Gibson 175, letnih 64, je celo še račun noter. Wow. Jaz sem mlajš. Še ni zbledel? Jaz sem mlajš, ne še. recimo tudi ta Gibson, ki sem jo z Amerike prinesel, to je 330, to je še pred model, pred B.B. King. Aha, wow. Pred B.B. Kingom 335. Ja, nekda. Ja, ja. Tako da enostavno so, imam inštrumente, ki so tudi meni ljubi, no. Videl sem tudi, ko si mogoče ne bi človek mislil, se pravi, ne vem, ali je to kakšna posebna Squire Fenderovega, sem tudi videl pri tebi na sceni, mogoče se celo tam vidi malo za tabo. Je to kak poseben model ali je kitara, ki si jo vzljubil? To je zaradi... poseben model, ki sem ga izbral v Music Maxu. A ja, celo, okej, okay. Ja. Dobro, tega res nisem. Ne, ne, v redu je. Enostaven, že leta 98, sem kupil Music Maxu Clapton model, Stratocaster, Lens senzor, magnete. Potem pa, na lup sem izkus nosil teh kitar in tisto imam v službi. Sicer priznam, da sem jo dal Tomažu Šinkotu prebarvati, ker je bila taka travnata zelena, da je bilo cel popovdne z njo imel piknik, ampak sem se odločil, da to ne in mi je potem on naredil sunburst, ampak ni k sreči na zvok neč vplival. In pol smo pa, ko smo delali neke te zgodbe v kitari, pa tak je pa rekel Bogdan, dej, lej, zber si kakšen inštrument, ne, pač vbliv nam iz honorarja, tako sem rekel, v redu, se lih rabim, ker lih studio sem delal. In sem vzel eno bas kitaro, tudi eno skvajerco, mislim, da
In pol sem pa od telih parih Squires, ki so bile v Ljubljani v trgovini, zbral lih to črno in sem imel kar dobro roko. No. Ker celo sem jo kar nekaj časa tudi v Big Bandu uporabljal, ker jaz enostavno ne glede na to, da v bistvu igram pretežno Yamahine inštrumente, še zmeri, če je zvok, če rabim picking, če rabim Fender zvok, ne, kar kol, definitivno vzamem Fenderca. Mislim, kle pa nisem, nočem, da bi vplival to na moje delo, na moj posnetek, da nekaj moram. Namaram, če nekaj moram. In zelo rad, sploh zdaj te tanove, ki so prišle Yamahine Reostarke, to je zdaj, se da zno vse. Ampak še zmeri je pa klasika. Ne? Razumljivo, ja. Razumljivo. Še igraš kakršnikoli, zdaj bom mogoče postavil taka neka vprašanja še, kak bi rekel, mogoče bolj nevmesna ali pa zanimiva. No? Se pravi, kitarist, še igraš kakršnikoli drugi instrument? Ja, ampak ni imem bil vreden. Mislim, doskrat v studiju poznam en bas, okay. Ki pač to gre klavir, nekako primem akorde, če je treba, nisem pa lih kakršen kor pionist. Pol za potrebe posnetkov tudi ukulele igram, ampak vse to je praktično isto, sam malo drugače uglašen. Ja. Drugače pa ne bi kaj dost pohvalil, da sem kakšen multi-instrumentalist, ki sreč nisem. Že to je kar nekaj. Inštrument, ki ti je najmanj pri srcu, ali ti pa gre mogoče na živce celo, ne vem, če obstaja tak instrument. 12-strunska kitara. Ok. Pa benjo. Ja. Dobro. 12-strunska si predstavljam zaradi oglaševanja, kaj takega. Ja. Ne, pa se jo uporabljam, pa jo rad igram sam. Ne. Mislim, jo uporabljam, pa jo ne rad igram. Razumem. Pa benjo, ne? Ker ga nikoli ne moreš oglasiti, tako, ko bi rad. Okay. Mislim, da razen tistih res norih benjoistov v Ameriki, ki sem jih slišal, ki so imeli zelo oglašene benjote, ali kako bi si rekel, še nisem slišal, da je bil ten tak inštrument oglašen. Tako da, to je ena stvar, ki imam malo odpora, no. Ja. Govorim o teh inštrumentih, ki jih jaz igram. Razumem, ja. Ok, še eno vprašanje. Dobro, vemo že, omeno si, se pravi, izven glasbenega sveta je zdaj tvoja nova obsesija, če lahko tako rečemo, z droni, helikopteri. Ne, v bistvu ni to nova obsesija. To je bil nekak hobi. Ja. Ko sem bil mulc, sem imel našparan ali za na avionček, na radijsko vodenje, se je takrat temu rekel, ali pa za kitaro. Imel sem pač nek nar, ki sem delal pri očetu, ki je bil klepar, in smo šli v Nemčijo, v Minhen, seveda, to je bilo takrat, to se je skor trese, da šel ti v Minhen. In med aviončkom na radijsko vodenje in kitaro sem se odločil za kitaro. Okay. In takrat sem prvič pol prinesel električno kitaro, ampak že takrat sem pa hotel to imeti. Že takrat je bilo... Ja, tako da hobi je... Moraš nekaj imeti, da ni vse sam z glasbo povezan. Da nisem eno, ja. Hobi mi je tudi malo gradbeništvo. Ta prvo, to hiša kle doma popravljati, pa zdaj v Kranju popravljam staro hišo, tam, ki sem imel prej učilnico, pa studio. To mi zasede veliko časa. Familija otroca že veliko. Zelo sem vesel, ker imam zelo dobro ženo, mojo Natašo, ki me je spremlja že cel življenje in je odporna že na vse te muhe. Odlično. Moje. Ja. Tako da enostaven se mi zdi, da zleti človek skozi manj rab, pa da še zmeri z veselom igram. Super. Ko sem pa rekel, ko mi pa enkrat to več ne bo pasal, da bom rekel, da ne igram več z veselom, bom pa nehal.
tako je tudi to prav. To pa definitivno, ja. Če ne delaš zadeve nekaj s srcem, ni smiselno, da jo... Da tako, jo, dokler to delaš s srcem, z veselam, pa sej tako, ne, Marzo reče, ja, kot, imaš pa res dober, ne, to je pa, tvoja služba je, da igraš, pa kva še hočeš boljšega. Ja. Ampak je tako, ne, posod so dobre in slabe stvari. In ne da jemljem to kot neko službo, ampak se dogaja isto. Kot v zdravstvu, kot kjerkoli, pač samo da je to kultura. Ne. Ja, ja. Maš stvari, ki jih ne bi rad igral, pa jih moraš. Ja. Maš pa stvari, ki bi jih izredno igral, pa jih ne moraš. In tako naprej. Ne. Samo se pravim, dokler me bo veselil, pa dokler bom ves ta znanje, ki sem si ga z leti nabral, lahko predajal naprej mladim in jim pomagal čim bolj, da pač se ti lahko vse sam nekje po teh videih, čeprav tam je tudi veliko stvari narobe. Ne. Ampak, ja, sam, če hočeš, velik del časa rabaš kukar do nekoga pridet, ki to zna in ti razloži in ti pove in ti pomaga hitrejš, ne. In to se mi zdi, da je tudi nekako zdaj spet neko poslanstvo, da vse te izkušnje, ki sem si jih na tolikih letih nabral, predam naprej in pomagam fantom olajšati glasbeno življenje. Ne. Super, to je definitivno zelo lepo poslanstvo, ali kak narečem. Ja, ja. Pa kot je pač, če se malo nazaj navežem, že moja babica rekla, če bi bilo vedno vse lepo, ne bi vedel, da je lepo sploh, ne? Seveda, se za dost stvari naveš, da se imaš flet, ja. Ne? In fajn je pa, če se začneš zavedati, da je dober, ne? Da te v bistvu ni nič kudga, je to zelo veliko vredno. Res je, super. Bi dal mogoče samo še, bom rekel, smo tik pred koncem, že da ne bomo predolga, lahko bi definitivno govorila še ure in ure, ampak... Komod. Nek napotek mogoče mladim glasbenikom, ki danes želijo vstopiti, ne vem, v svet glasbe, radi igrajo instrument, pa bi, ne vem, radi tudi ga celo življenje igrali. Se pravi, da jih bo celo življenje spremljalo, da bi mogoče nekaj tega imeli. Kaj bi rekel enemu takemu glasbeniku ali glasbenici? Kaj bi mu rekel? Prva stvar, ki bi mu rekel, uložil svoje znanje. Ker tega ti ne morem ben vzeti. In s tem, da imaš ti neko znanje, da recimo, da obvladaš inštrument, ne da inštrument obvladuje tebe, s tem si naredil več kot pol stvari v življenju. To naprej bo pot lahka. Ampak ti moraš res biti mojster svojega poklica, sploh v teh časih, ki je ogromno dobrih glasbenikov. V Sloveniji in posodrgi, ogromno in jaz sem tega zelo vesel. In to bi bil moj napotek. Ne kupovati stvari, niso tako važne, kot je važen znanje. Seveda je važen inštrument, pa to, to vse. Seveda pol grete v Music Max. Ampak zelo važno je imeti znanje, da ta dober inštrument iz Music Maxa ali od Yamahe ali od kogarkoli lahko uporabiš in da te uboga. To je važen. Ko imaš enkrat to in si nekje na konju rečeš, aha, jaz obvladam inštrument, tega mi ne morem ben vzeti, zdaj grem pa jaz v svet glasbene. Tako, se pravi, zvok je v prstih. Zvok je zmeraj v prstih. Pa v glavi, pa znanje, v šesti. Znanje je v prstih, včasih zame se kakšna norca dela, pa prav vse, če bomo metlo dal, tudi metlo zveni njemo, ampak, ampak nič iz res, ne. Razumem. Ne, treba, jaz še danes svežbam. Pravilno. Pa lete imam bele lase, mislim, mogoče malo hitrejš, malo je tudi prahu, ko brusim na hiš, ampak vežbam. Ja. Rad ostanem v stiku z inštrumentom. Super. In zelo celo malo pogrešam, ker ne učim, ker včasih, ko sem učil, sem že tako ali tako 3-4 ure držim kitaro v rok v big bandu in potem sem jo še doma 4-5 ur. Ne? In se kar malo pozna. Moram malo več vežbati, da sva prijatelja s kitaro. Razumem. Ja. Super. Mislim, na tej točki, glej,
bi se ti res najlepše zahvalil za, za vse, kar si nam danes v bistvu predal, ogromno modrega je bilo v bistvu tudi izrečenega in tudi nekih takih popotnic, pa tudi tvoj vpogled, mislim, vpogled v, v tvojo neko pot, tudi da marsikaj mislit, zapredelat pa to in dovolj, da ti damo pač pred zaključkom še eno neko malo pozornost. Zdaj, ti imaš ogromno kitar, ampak vem pa, da rad prideš v Music Max po ene posebna labela kitare za klasično kitaro, s katere pač... Labela strune si hoti reči. Ja, labela strune za kitaro, pardon. Ja. da rad prideš po labela strune za klasično kitaro tako Music je. Max, ki so malenkost bolj specifične, no, in... Tele, imam tudi sabo, ne vem, če ti jih bom lahko zdaj tja v daljavo lahko, dal. Lahko, čakaj, bom jaz roko stegnil. Evo. Zakaj uporabljaš te strune sploh? Ti odlične strune za najlon. Prvič jih daš gor, oziroma jaz jih nadam, jaz ampak moj staršinko, je, takoj greš lahko snemati. Ne? Ni švenka. Bi temu človek rekel. Ne. V bistvu so brušene malenkosti. Bude malenkost brušene. Sploh ni po cen koplet drugače. Ampak na te sem se nekak navadil, ko sem jih prvič probal. In mislim, da imam celo pa res nek endorsement za labela strune. Ampak to bolj vi veste. Jaz nisem čist siguren. Ampak jih rad jih uporabljam. Pa tudi po strune hodam k vam Tomastik. Ne. To delo, to uporabljam pa že... Jazz swing, mislim, da model, ne? Jazz swing, pa plektrum imam za akustiko. Okay. Tako da sem kar vaš klient. No. V izredno čast veselje nam je, da prideš k nam, vedno si dobrodošel, vedno vabljen. No, in... Ne prevečkrat, ker me pol to požepo vsega, veš. Dobro, to je pol kontraefekt vsega. Ja, ampak, ja, to je. Ampak primaš, dovolj mi, da se ti najlepše zahvalim za tvoj čas in vse skupaj in zagotovo se vidimo na kakšnem koncertu, v trgovini, kjerkoli. Mogoče samo, da ne pozabim, ker ne bi bilo fair, za konec povej, kje te najdajo na socialnih omrežjih? Ja, ker se tiče socialnih omrežij, nisem prav zelo dejaven. Ker, ne vem, se mi zdi, da... Na YouTube zagotovo. Da, ja, ne, dobro, se mi zdi, da... Da je mogoče to po en stran zguba časa, sicer pogledam, kaj delajo moji prijatelji, pa tako pa objavim, kaj, kar je treba. Sem definitivno na Facebooku, imam Instagram, ampak niti ne vem, da ga imam, ker mi otroci moji pravijo, veš, koliko ima sledilcev, pa koliko jim šele ti slediš, jaz nimam pojma. Tako da enostavno bom pa kar nekaj koncertov imam, zdaj se je končen odprl. Konc maja imam 10 koncertov z Mitjo Ferencem od prifarskih muzikantov, pevec in kitarist in ker sva naredila, rad imam, jaz sem patriot, jaz imam zelo rad Slovenijo in rad imam slovensko pesem in rad imam ljudsko pesem in sva posnela duet, kitara pa sicer nam kitara malo na moj način, pa glas in bova imela tako mehno turnejco. Pol je veliko koncertov z Big Bandom, pol nekaj bomo igrali še z Benčem, sodelujemo, tako da se me kar da najdeti. No. Se me kar da najdeti. Tudi spletno stran imaš svojo praktično, ne? Imam pa ne vem, kdo je nazadnje ažuriral, jaz sigurno ne. da, jaz sem jo obiskal, ne. Zgleda v redu. Zgleda, tam sem še zelo mlad, ker so stare slike. Pa to online kitaro, no, moram, ne, online šolo, moram omeniti, to je www.grp. guitarlessons.com. Pejte pogledati, tako sem prej rekel, splača se v znanje vložiti blka v kaj drugega in sigurno vabljeni, tam so dobre stvari. Pa, kar je še vse ostalo, pozdravil bi vse glasbenike in vse tiste, ki me radi ali ne radi poslušajo. Ne. Pa posebej moram pa pozdraviti mojo ženo Natašo, ki izmeri reče, da nikoli v benem intervjuju na omenem, kukor da imam jaz sam 5 otrok, ampak ni res. Nataša, jih imava skup in te zelo ljubim in lepo zdrav sem. Skos mi nekaj v oči tu zdaj v studiju že leta. Zelo lepo si povedal, kaj narečem.
Hvala ti še enkrat za tvoj čas in vse skupaj in zagotovo se, kje vidimo. Seveda se. No. Sigurno se. Dokler smo živi, predvsem pa zdravi, se mi zdi, da se sigurno vidimo, srečamo, zagledamo, poslušamo in tako naprej. Hvala vam za obisk. Se vidite, lahko bi razkladala še 2 uri, ampak to je pol že kar velik prostora na internetu, tako da boljš, da ne. Res hvala in lepo zdrav sem. Hvala. Dragi gledalci, poslušalci, kakorkoli, hvala za ogled še enega videa. In če imate kakšne ideje oziroma kakšnega ljubega glasbenika, ki želite, da bi ga v naslednjem intervjuju podrobneje spoznali, vabljeni k temu, da napišete spodaj v komentarje. Drugače pa se vidimo naslednjič.